Mo, kamera teče. Akcija. Ela, pozdravljeni, Rok z vami, dobrodošli v novem videu in danes bomo odgovorili na par vprašanj, ki ste mi jih v tem tednu postavili na Q&A na storijih na mojem Instagram profilu. Mimo grede, danes snemamo doma, kjer se je moj YouTube začel. Vse skupaj se je začelo v tej hiši dobrih 5 let nazaj, sicer ne v tem prostoru, ampak v studiu, ki je trenutno malček zaseden, ampak tudi o tem v prihodnosti bomo še govorili. Drugo okolje za malo drugačen video. Zadosti bilo zanja. Rmo na prvo vprašanje. Prvo vprašanje je, oziroma ni bilo vprašanje, kar oglas. Prodam Alfo. Dobro štos, Nikolas, dobro štos. Prodaš Alfo, srečno. Katero kamero uporabljaš in kateri laptop uporabljaš? Tisti, ki me poznaste in me spremljaste, veste, da sem Canon guy. Ne zato, ker je boljši od Nikona, mislim, slabo sem zdaj povedal. Ne samo zato, ker je Nikon slabši od Canon, ne zato, ker je Canon najboljši, ampak zato, ker sem se pač na njega navadil, uporabljam ga od začetka in delamo večinoma kombinacijo fotografije in video, tako da je Canon res idealka za to, kar mi delamo. Trenutno uporabljam R5, imam pa že R5 Mark II, ki pa sem ga trenutno uspel samo priklopiti na baterijo in testirati, če dela. Časovno me enostavno ne znese, da bi kaj več naredil z njim, ampak si ga bomo zdaj zrigali in ga uporabljali kot glavno kamero in R5, na katerem zdaj snemam, bo ostal naš second camera, oziroma B-cam. Laptop pa je itak Apple MacBook Pro, mislim, da je Max čip noter. No, glavne, ta najbolj močen, ki se ga je dalo kupiti v MacBooku, 16-ka in dela odlično. Vam priporočam. Če se ukvarjaš s fotografijo in videografijo, vzem si Maca, ti ne bo žal. To ni sponzorirano s strani Apple-a. Lahko pa bi bilo, Apple, daj, strhni malo. Ok, naslednje vprašanje je postavila Zala in sicer, kako si začel s fotokarjero? Tudi sama rada slikam, pa me zanima, če imaš kakšen nasvet. 15 let nazaj, ko sem se jaz lotil ukvarjati s tem, je bilo lažje, ker ni bilo vseh telefonov, pa ni bilo toliko tutorialov, vsak ni bil že mojster v fotografiji, mislim, samo klican mojster. Si dejansko mogel znati nekaj narediti, zato da si dobil pol dober rezultat ven. Danes pa poplavi vseh teh telefonov in fotoaparatov, instant fotoaparatov, ki ti naredijo praktično vse sami. Zdaj ste rekli, fotograf naredi fotografijo in ne aparat. Dajte mi verjeti, da koliko ljudi še zmeraj misle, da fotoaparat naredi dobro fotografijo, fotograf zna pa samo stisniti na uni šater. Bolano. Če bi ti dal lahko en nasvet, vedno se za vsako stranko potrudi maksimalno. Res pruno, maksimalno. Tudi če veš, da boš na konci imel občutek, da sem naredil ful preveč za to, kar so mi na konci plačali. Ni vse na konci v denarju, ampak je v tem, da stranka to vide, začute in te zaradi tega pokliče nazaj. Eno zanimivo vprašanje je prišlo, ker sem rekel, da moram dati noter in sicer Enea me je vprašala, ali misliš, da bo Tina zamudila na predstavo? Tisti, ki me poznate, vedete, da sem amaterski gledališki igralec. Imamo zdaj eno predstavo, ravno ta teden smo jo igrali in večkrat se hecamo, kdo bo zamudil oziroma kdo bo prišel točno na vaje, kdo bo pozabil kakšen tekst, kdo bo kaj zamudil in jaz sem zamudil. Od vseh sem jaz prišel zadan. Ma to samo zato, ker sem meni mu nekaj pomagal. Če ne bi prišel točno. Ponavadi sem zmeren točen, samo lih je prišel nekaj vmes in... Sorry. Gremo k naslednjemu vprašanju, ki mi ga je postavil, je rekel Uni. Je rekel Uni je en ful dober Instagram profil, na katerem tip piše quote, se ne vem, ali tip ali punca, no kdorkoli si lahko napišu komentar do si, piše quote in so ful zabavni. In zdaj mi je postavil tudi vprašanje in sicer, ma ne vem, pač povej kaj kar tako, kar koli. Kaj ne povem? Ok, vam povem nekaj, s čimer najbolj jezim ISO. Pejte sem. Isi hra ful na živce, ki se obuva njena kalceta. Samo, a niso dobra. Isa, sorry, samo ta kalceta so res ful dobra, tako da, če ne veš, kaj mi kupiti za božička, se prihajaj, te trgovine so že puhne okrasko, kalceta so dobra ideja. In še zadnje vprašanje, ki sem se ga pustil prav za na konec, mi je postavila Tamara in sicer, kdaj si prvič začutil željo po ustvarjanju fotk, videov in filmov? Začelo se vse skupaj, ko sem že rekel, enih 15 let nazaj, dobim fotoaparat, se ga kupim, začnem fotkat, potem kupiš boljši fotoaparat,
fotkaš še več, še bolj se poskušaš poriniti naprej, delaš stvari, ki jih nikoli nisi delal, drž malo ven iz svoje cone udobja. Kar naenkrat pride v projekti, ki te pušnejo naprej in potem vidiš, da je dejansko to to. S časoma se iz fotografije je razvilo nekaj v videografijo in me je začelo zmeraj bolj vleč v to, da bi začelo snemati. Potem sem zalaufal svoj YouTube in to me je enostavno tako katapultiralo v video svet. Ni mi žal, da sem šel v video svet, dejansko mi je video postajal zdaj stokrat bolj zanimiv kot fotkanje, čeprav se zelo rad posvetim tudi fotkanju, je moja glava nekje z mislimi pri tem, da bi nekako ratal nek DOP, saj upam, no. Ravno zdaj smo imeli en projekt, kjer smo snemali en kratek film in mi je bilo ful dobro, ker imam snemalca, dejansko Marko je odličen snemalec in naredi točno to, kar mu rečem, da bi jaz rad naredil. Jaz pa že naprej vidim, kakšen kadr bi mogel biti, oziroma kakšna luč bo, ali bomo naredili mehlo, ali bomo osvetlili zunastrani, ali bomo dali tukaj odbojnik, s kakšno tehniko bomo delili, kakšno opremo bomo rabili, kakšen objektiv, kakšna zaslonka. Sem pogruntil, da s časom sem postal ne več toliko ljubitelj fotkanja in snemanja, ampak bolj tja, dejansko priprava oziroma sama tehnična priprava na sam shooting. Tu me nekako veseli, da dobimo od režiserja skriptu, ok, mi bi radi posneli to, jaz pripravim vse tehnično, kaj je za nerdit in pol kameru prepustim snemalcu in mu zaupam 300%, ne pomeni, da jaz nič ne posnamem, ja, ful snemam, ampak ful bolj uživam v tem, da pripravljam sceno oziroma da pripravljam lighting in sam mood videa, da naredim. Zdaj sem odgovoren vprašanje, ne vem. Ja, pride, samo od sebe je prišlo. Ok, to je bil kratki Q&A v moji dnevni sobi. Če ti je bil video všeč, daj ga lajkaj, naroči se na moj YouTube kanal, moje delo pa lahko podpreš z nakupom spletne kave. Rok sem bil z vami in dajte me spremljati še posod drhot, se veste, Instagram, Facebook in to. Mogoče v naslednjem Q&A odgovorim prav na vaše vprašanje. Do takrat pa naj vam sveti dobra luč. Joko se to razno sliši. Do takrat pa bodite v cvetju. Oziroma ne, to so dva tako... Imejte se fajn in ne kupite Nikona. By the way, če sem zdi, da gledam po strani, je zato, ker imam ekranček zdraven in... V vseh letah se še zmeraj nisem navadil, da gledam v kameru, gledam zdraven v ekran, če sem v fokuse. In kako jaz spadem, kako sem... Če sem cool. Sem cool? Yeah, cool. To je bilo zdaj kar nekaj. No dobro. Mamo blooperse!